Lea, živo. Živjo, Džani. Si dobro. Super sem in takole uživam, ko mi nekdo takole zaigra, ker jaz res nisem talentirana za glasbo, ne, in mi je potem še bolj tako, wow. A ni to romantično, ne, klavir je romantičen instrument. Ali pa kakšna kitara, da ti moški zaigra. No, vidiš. Ja. Povej mi, kaj ti televizija pomeni, Lea? Televizija mi pomeni vse. Jaz sem se res že od mejhanga želila, da bi bila več novinarka. Snemala sem se takrat, kad imam nek svoj radio, nek svoj šov. Rada sem pač med ljudmi in se mi zdi, da je to pač nek sanski poklic. Vsaj za me. Ja, a je to, da te tako potegne, posrka, te, ja. Da enostavno brez tega potem nekako ne moreš. V bistvu si ne predstavljam sploh, kaj bi delala. O, živjo. Živjo. O, najlepša hvala. Hvala. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Ja, v bistvu, ne, tako, ko se vedno sprašuješ, kaj bi delal, če ne bi bil na televiziji, ne vem. Hotla sem biti sicer učiteljica razrednega pouka, ampak sem se potem malo nepremislila, ker sem začela delati z otroci. Veš, vodila sem neke ustvarjalne delavnice za otroke in je to toliko psihično naporno, da sem rekla, joj, to pa ne. Tako da kapo dol učiteljcam, ker moraš biti res potrpežljiv. Ja, glej, na naši televiziji imaš, te videvamo v kar nekaj vlogah. Ne? Ja. Utrip je ena oddaja, Vroče z Leo. Tako. High life. Ja, kar posod sem. Vse posod. In kaj je zdaj tisto, kar se najbolj ti recimo? Kje se najbolj najdem? Ja. Ja, moram reči, da high life mi je bil zelo, zelo, zelo všeč, ker sem taka športnica po duši, ne, in tudi rada potujem, tako da to mi je bilo zelo, zelo všeč. Naslednje leto upam, da bo spet, a ne. Aha. Drugače pa Vroče z Leo, čeprav sem šla najprej tako malo skeptično v to, a ne, a bo Slovenci to sprejeli ali ne, a ne. Ampak zdaj se mi zdi pa tako, da se je v bistvu to še najbolj prijelo od vseh treh oddaj, a ne. In delam v bistvu z velikim užitkom, ker bolj, kar raziskuješ v spolnosti, bolj ugotavljaš, koliko imamo še enih stvari, ki niso raziskane, pa koliko so Slovenci še vedno zaprti. In zdaj mislim, da se je celo mičkan že premaknil, da je že do tako znani Slovenci v bistvu lažje zdaj pridejo v oddajo, kar na začetku, ne? Ker so pač videli, da res ni noben bao-bao. No, glede, to Vroče z Leo, tako, ko se je začelo, to bo neka oddaja, ki bo ne vem kaj grozna. V bistvu pa debatirate o zelo resnih temah. Ne? Ja, a res se ti zdi? Ja, tako se mi zdi, no, da je to... Da seks tak resen. Ja, da ni to tako, zdaj, ne vem, da bi nekem... Ni prostaško, ne? Prostaško, ja. Ja, tako. Da vendarle hočete prikazati to temo, ki je... A je to še vedno med Slovenci tabu? Ja, je, ampak pravim, da počasi se že premikamo. Ne? Mi, jaz v bistvu tudi res ne bi rada, da bi to izpadali prostaško, zato tudi jaz, ne vem, nasprašujem s takimi vulgarnimi izrazi, ne vem, a ne. Ja, ja, ja. Ampak pa se moraš tudi prilagoditi gostu, tudi vabim veliko, ne vem, zdaj smo imeli naprimer dule, porodne spremljevalke, da malo povejo, kako je pač tudi v porodu, ker tudi porod je ne, v bistvu nek del spolnosti, ne, če se zapludi otrok. Tako da probavamo tudi malo take resne teme, ali pa naprimer zlom penisa, ne. No, se ne govorite o tem, pa se vsem lahko pač zgodi, ne? Tako da imamo tudi mečkanja bolj naresno, kot kar si rekel. Ja. Recimo bi se, kaj si, mogoče kakšne politiki so zanimive, recimo, ne? Ja, ampak, a veš, da to pa ne, če bi se odzvali, ne? Si že poskušala kakšnega politika, recimo? Zmaga Jelinčiča sem, pa je zdaj mečkan v sodiščih, pa rekel, da si trenutno ne upa tako izpostavljati, ne? Bi se pa mogoče kakšnega Pahorja želela imeti, če bi prišel. Ti bi predsednika države imela tako, ja. In ga o tem spraševala. Kaj, da bi, po moje, da ne. Ali pa mogoče takrat, ko bo tik pred volitvami. Ja, dober moment je zdaj leto 2017, ne, kajti konec leta so predsedniške volitve in skor, da ne bi rekel ne, ne, ker tam so vsaka točka je pomembna. To je pa res, ja. Dobre ideje. Tako. No, to sem, a je težko, no, pol dobiti goste. Ja, veš, pa veliko je tudi tako takih glasbenikov, ki se noče izpostavljati, zato ker ima starejše občinstvo in potem mislijo, da se bojo, ne vem, zamirali svojemu občinstvu. Ali pa ne vem, če učijo kakšne mlade otroke, pa se tudi zaradi tega ne vem noče. Čeprav ne razumem, zakaj, ker še vse na ne, pač če res kdo izrecno želi, mu tudi vprašanja pošlemo naprej, a ne, tako da pač ni noben bao-bao. In kaj si začela pol prebirati literaturo? Tudi o tem, kaj se moš veliko, najbrž veliko vedeti, se je veliko, najbrž ja. Veliko literature, ne? Zdaj berem ja. Liho dao spolnosti, pa potem sem brala knjigo z o točki G, je tudi zelo zanimiv, ne? Tako da ja, se izobražujem skozi. Odlično. Kaj pa ostale oddaje? Recimo Utrip je ena oddaja, ki... Je pa zabavna, ja, da imaš... Zabavna. Hodimo po različnih dogodkih, se veš, da jih je v Sloveniji veliko, ja. Tudi sam nastopaš. Tako da ja, tam imamo v bistvu poudarek na glasbo, pa potem na znane Slovence, na kakšne premiere predstav. Tako da tudi no, nekaj tazga zanimivega, da malo ljudi sprosti po teh političnih debatah in tako, ne. Tudi pa še kaj tazga. Kaj pa,
recimo, kaj pogrešaš na slovenskih, da imamo kar nekaj teh slovenskih televizij, recimo nacionalnega dometa, če govorimo, pustimo lokalne, ampak recimo televizije nacionalnega dometa, kaj bi ti še kaj dodala zraven, ali mogoče je česa preveč? Česa preveč, ja, jaz bi rekla, da je malo preveč teh reality šovov. Kakšen odnos imaš ti do teh reality šovov, kaj se ti zdi, da je to zdaj, da smo malo... Pa malo je že pasino, tukaj je že vse tako zlajnano, da mogoče bi mogli dati, v bistvu bi mogli dati prednost kakšnim takim posebnežem oziroma zanimivim ljudem, ki niso v bistvu znani, a ne, ampak imajo tudi pač veliko zapovedati, pa se mi zdi, da se navadne ljudi kar malo zapostavlja, pa v bistvu niso navadni, naprimer tudi kirurgi se mi zdi, a ne, pač bi bilo lahko kakšna ful dobra zgodba narejena, pa v bistvu niso to, bolj je znan nek pevc, kakor pa kirurg, čeprav kirurg reč ne vem koliko življena, ne. Ja. Ker je v bistvu tako grozno. In ti misliš, da bi mogli v reality šove dati kirurg? Ne. Sem malo še hecam. Tako pač zanimivi odštekani Slovenci, neka taka oddaja. Ja, da manjka to na tem našem... Tako, ja, da damo prednost še komu, ki ni znan. Kaj te še recimo izpolnjuje v življenju? Ali te je televizija toliko posrkala, da si... A da nimam časa za nič drugega. Da si 25 ur na dan v tem? Ne, to sem pa zdaj si prav rekla, da vedno si moram vzeti vsaj en dan na teden, da imam čist zase in se čist odklopam. Jaz zelo rada hodim v hribe, pa na izlete. Seveda tudi mojega fanta ne moramo zanemarati, a ne? Tako da si kar vzameva čas zase. Ja, ljubezen v bistvu je še ena taka moja gonilna sila. Kaj pa bi brez ljubezni, ne? Kaj ti pomeni ljubezen? Ljubezen mi pomeni vse. Brez tega se mislim, da ne da živeti. Vsak hoče biti enkrat v življenju ljubljen oziroma da spozna nekoga, pač s katerim si želi preživeti življenje. No, zdaj, če to povežemo recimo s spolnostjo, ne? Ja. Kaj misliš, da tako imam občutek recimo, da nekateri, da im je sam do spolnosti recimo, ne? Aha, da se samo za to ja, zanima. Ampak, to pa ni vse, to ne gre, ne? Ali kako? Nekako, ne. Če ni ljubezni. Ja, meni se zdi, da je ta prav spolni odnos... Recimo pri mladih, če se vrnemo prav na mlade, na to mlado generacijo, misliš, recimo. Misliš, to seks za eno noč? Ja. Na tak način. A misliš, da je pri mladih tega veliko? Tega je zelo veliko, ja. Ampak se mi zdi tako, da za žensko je to sploh slabo, ja. Ker ne vem, prvič se moški za eno noč, če ga glih ne poznaš, v mehnih primerih, da bi se zelo potrudil, a ne. Uh-huh. To pomeni, da v bistvu ženska samo v bistvu da, ona pa nič ne dobi v zameno. In tudi te spolne energije so zelo močne, a ne. In se mi zdi pač, da ni v redu, da preveč skačeš iz cveta na cvet, no, tako. Lea, pijeva malo kave, pa pol nadaljujeva. Ok. Skoraj bi ti zaigravano božično melodijo. Ja, sam res. Ne, prihaja Božič, prihaja novo leto, prihajajo tisti prazniki, ki... Tako se mi zdi, da se ljudje še mogoče malo bolj zazremo vas, ali pa se vsak sam vpraša. Ja, ampak ne. Škoda, da smo v bistvu dobrodelni samo za december, a ne? Ja. Se mi zdi, da mogli biti skozi bolj taki topli in odprti. No, to sem te hotel vprašati. Kaj ti pomenijo ti prazniki? Ja. Na kaj te vse to asocira? Si dobrodelna, imaš... Ja. Ja, v glavnem prazniki meni veliko pomenijo, ker imam zelo lepe spomine na otroštvo. Mi smo praznovali Miklavža, sicer bolj skromno, ne, s temi mandarinami pa čokoladicami. Božička v bistvu nismo nikoli, razen tega, da je imela... To je kasneje prišlo ta božiček, ne? Ja, se mi zdi, da je tako skomercializirano praznik. Mislim, pri nas je tako, da ima v bistvu moja stara mama takrat rojsen dan, tako da smo vedno njen rojsen dan takrat praznovali. Takrat smo bili pa mi za detka mraza, smo se vedno obdarovali. To je bilo tako lepo in si potem šel 31. gledati pod smrekico, če je že kaj, ne. Vidno sem si kakšne take Lego kocke zaželela, sem se ful igrala s tem. Ja, drugače pa dobrodelnost, ne, kot si vprašal, trudim se, tudi zato pač pokrivam v oddaji v trip čim več takih dobrodelnih stvari. Tudi sama bom božiček za en dan, a ne, to pomeni, da pač enega otroka iz Slovenije srečaš. Če bi vsak mičkam prispeval, bi bilo že zelo veliko. Kako se je v tej
potrošniški družbi počutiš, oziroma kakšen odnos imaš ti do tega? Se ti zdi, da smo malo zašli, da je malo preveč tega, da bi morali malo ostati konje, ali je pač to zdaj tok razvoja, tako je in nazaj ne moramo več, ali se da to? Da se. Meni se pa zdi, da se mičkan vračamo tako na to alternativno. Se mi zdi tako, da se veliko ljudi zdaj malo zaveda te duhovne rasti pa tega. Tako da po moje, da čez par let no, se bomo malo prebudili, upam. Ja. Jaz sem bila taka netipična ženska, ker zasebno jaz res tako dam ful malo na obleke, na stila, ne narejš sem v trenirki doma brez make-upa. In v bistvu ful nisem tak. Rekel, no? A ne? A res? Ne. Ja, kad te poznamo iz televizije. Ja, tam sem tipi top, ne? Ja, iz ekranov, ne, iz televizije in to neko... Zdaj, no, se, to me tudi zanima, ne, v bistvu, kakšen je... V bistvu ne maram šopinga, evo. To mi je tako mučno. Hodim po šoping centru, ja, pa ga. Ja. In pač res takrat, kaj nekaj tako res rabam, ampak da bi, ne vem, šele jaz tako vsak teden pa si kupila eno oblikco, pa čevle pa to pa. Ampak ravno zdaj je ta čas, ne, ko je vse v lučkah, ko je vse razsvetljeno, ko so ja. Shopping centri najbolj živijo, kot da so svetišča, ne, v bistvu, ne, v nekem smislu, ne. In se mi zdi, da ljudje, da grejo tja kot v neko svetišče, ne, da je to, da jih te lučke vse privlači in, ne, ker izdelki pod tistimi lučkami izgledajo veliko lepši, ko ga potem prineseš domov, ne. Ja, to je pa res. Tak, ne, kot je ja. Bil tam, ne. Čeprav včasih se mi zdi, ko greš v trgovino, ne, pa probavaš pred ogledalom, da so tako čudne luči, da tam slab izgleda, kakor pa doma neka obleka. Aha. Ne vem. A imaš tako občutek? Ja, tako občutek pa ja. Ja. Glej, praviš, da si čist drugačna, ne? Ja. Kadar si zasebno. Kakšna si potem, kadar ni televizijskih luči, ko si doma, ko si sama, ko si s fantom, z družino in tako naprej? Ja, zdaj verjetno ne tako ljudi mislijo, ne, glede na to, da vam tako erotično oddajo, da sem potem vroče zlejo, ne, da sem ja. Potem tudi tako doma taka, ne vem, da skos, ne vem, ali da mogoče skos seksam, ali ne vem kaj, ja. Ali pa da imam kakšne čudne fetiše. Ne, jaz v bistvu imam enega fanta že 9 let, tako da sem v bistvu njemu zvesta že 9 let, pač mi da ima res ta spolnost, ki pač oba izpopolnjuje. Tako da sem v bistvu čisto tako navadno dekle, rada hodim s prijatelji na izlete, s fantom na izlete, rada imam mojo družino, rada imam živali in nisem taka neka tipična, se mi zdi, znana Slovenka, no, ki bi dala ful, ne vem, na vides, pa make-up, pa oblike, ne vem. In kaj te je potem potegljeno, recimo, v to, da vodeš tako oddajo, da imaš takšno oddajo? Kaj me je potegljeno? Zato, ker se mi zdi, da pač spolnost je pa še vsem ful pomembna, ne? In pač se mi zdi, da ženske se tudi premalo zavedajo te svoje seksualne plati in da je tudi orgazem zelo pomemben in je treba pač spodbujati, ne? Da se moramo tako ženske kot moški v bistvu truditi, ne, v spolnosti en za drugega, ne? In še vsem se mi zdi tudi, da je tudi ta vzgoja v osnovnih šolah premalo zaveščanja, ne, o tem. Tudi v bistvu zaščiti, se mi zdi, da se še premalo govori, ne. Je tabu tema, še vedno. Še vedno je, ja. Tako, ko gremo še na ulice sprašovati ljudi, je vsem tako nerodno, pač karkoli odkriti iz svojega intimnega življenja, ne. Se kdaj poskušala povabiti oddajo kakšnega mladega, recimo, ali pa kakšnega, čist najstnika? A mladi so skozi, ja. Najstnika, ja. Recimo. Najstnika. Ja. Kako oni razmišljajo o tem, tam 14, 13, 14? Mogoče naslednjo sezono, ne, ker zaenkrat je bil tak koncept, da je bil vedno nek znan Slovenc oddaji, pa nek strokovnjaka, ne. Mm-hmm. In pač pri teh mladoletnih osebah je vedno tako, da se rabi kakšno dovolenje od staršev, pa tako, ne. Tako da li mogoče za naslednje leto, pa dobra ideja, ja. Ja, se tudi kakšen znan je že tam 13, 14, 15 let, ne. Aha, ja. Bez kakšnih teh raznih... talent šovov, ne? Tako, ja, tudi, ja. Pa so zelo mladi, pa že pridejo, pa so znane, ja. V bistvu znane osebe. Uh-huh. Kam te v življenju vodi pot? Kam me vodi pot? Za srcem. Jaz vedno poslušam svoje srce, ne, ki pravi ja. Vedno to, ali um, ali srce, pri meni vedno ta čustva pol prevladajo. Tist, ki se dobro počutiš, tistem, ki se pač ujameš, jaz bi pač ostala na televiziji, dobro pač mi je. Ti je to... To ti je to novo življenje, skratka televizija. Ja, še taka dinamična služba, vedno si na nekem dogodku tam, pa potem, ne vem, montiram tudi sama, prevajam, pač spoznaš veliko zanimivih oseb, tako da ja.
No, poglej, kaj ti pomeni vsa ta tehnika, recimo, ko je internet in vsi ti Facebooki in ne vem, kaj je to. Je to zdaj to ali bomo mogli to malo zmanjšati? Ja, jaz sem kar po moje malo obsedena s tem Facebookom. Ja. Vsak dan grem zihar gor, ker se mi zdi, da mogoče ni glih najboljša. Ne? Ja. Zato si pa nisem naredila kakšnega Twitterja ali pa Instagrama, da vsaj tega ne uporabljam. Ne? Je pa res, da mi pa telefon spet nič ne pomeni. Jaz sem v bistvu razbito šipco moram dati popraviti, ampak telefon mi res toliko malo pomeni, pač važen je, da grem lahko na internet, da lahko kličem, pošiljam SMS-e in to je to. Kakšno pa se ti zdi splošno stanje v Sloveniji? Kaj trenutek časa, ki ga zdaj živimo, ta ja. trenutek, kaj se ti zdi? Jah, ljudje norijo, ne, vse pa vsod. Se mi zdi, da so čist nori na tele novosti, če kakšne nove tehnološke igračke pridejo, ne, vsi plane v trgovino. Se mi zdi tako, da bi mogoče mogli malo, ne vem, kako bi v bistvu naredili, da bi se ljudje bolj družali pa manj po telefonih šarali, to pa. Mogoče pa to čar televizije tudi, ne? Da ja. začne televizija le en medij, pa lahko ljudi povabi na malo drugačne vsebine, ne? Na malo drugačne vsebine se naredijo, ne? Ja. Vse verjetno bi ljudje tudi zagrabili, ne? Zato, da bi mogoče nekaj drugega, ker kot si sama rekla, zdaj, če se postavi še en reality show, bo to že spet še eden, ne? Ja. Pa lahko ne vem kaj, lahko se ne vem kaj naredi, ne? A veš, pa je, ne vem. Več moramo raziskovati brskata, ne tako. Ja. Kaj bi našim gledalkam in gledalcem zaželela za Božič in za novo leto? Za Božič in za novo leto. Ja. Zaželela bi jim, da se jim uresniči tist, kar si pač želijo. Se mi zdi, da če nekaj močno, močno verjameš, pa da vse sile usmeriš v nek projekt, da ti to potem tudi rata. Ne? Tako da jim želim čim več izpolnjenih ciljev, čim več ljubezni in pa čim več dobrega in pa čutnega seksa. No, to je bilo zdaj v tvojem stilu. Ja. Hvala lepa, ker si prišla v oddajo. Hvala tebi. Želim vse dobro in vesel Božič in srečno novo leto. Tudi tebi, ja. Hvala. Hvala.